Občina Postojna je v začetku septembra gostila 19. svetovni festival praženega krompirja, na katerem se je zbralo dobrih 10.000 obiskovalcev. Med pražilci je sodelovala tudi ekipa lokalne akcijske skupine Med snežnikom in nanosom. Po bistrškem recepti, mi imamo sicer tenstan krompirje, eni imajo restan, eni imajo praženega. V resnici gre za isto zadevo, z velikim veseljem je bilo. Danes smo ga postregli s čebulo, z domačimi ocvirki, z domačo svinjsko mastjo in seveda domač brkinski krompir, tokrat je bil to Desire. To je tudi pravzaprav namen današnje predstavitve tukaj na tem festivalu. Gre za to, da to je ena izmed velikih prireditev, na katerih je se smiselno predstaviti, gre tudi za prireditev nekako, ki se dotika tudi področja podeželja in naša naloga je, da se pravzaprav promoviramo na takih prireditvah s tem, da promoviramo seveda tudi naše delo. Ne? Zdaj, v okviru naše stojnice se predstavljajo osebe, ljudje, ki pravzaprav so sofinancirani iz naših sredstv, torej iz sredstev Lidra, promoviramo svoje delovanje, promoviramo svoje projekte in to je pravzaprav tista osnova, ne, da mi pridemo med ljudi in se pokažemo, da vemo, kje smo in kaj smo. Kar se tiče promocije, bomo v septembru res aktivni. Predstavili se bomo tako na kmetijski tržnici v Ilirski Bistrici, predstavili se bomo na okusih presihajočih jezer v Pivki, predstavljamo se v Postojni, torej v vseh teh večjih mestih našega področja imamo svoje promocijske aktivnosti. Poleg tega bomo pa izpeljali tudi volitve v organe lokalne akcijske skupine, ki je pač preteklo 4 leta novega tega obdobja in je potrebno pač ponovno narediti. Zdaj ti postopki laufajo, jaz mislim, da bomo do konca septembra imeli že novo vodstvo ali pa isto, kakorkoli že bo. Dejstvo pa je tudi, da spreminjamo lokalno razvojno strategijo, zaradi tega, ki smo dobili dodatna sredstva za razvoj podeželja, torej za projekte in moramo ta sredstva nekako umestiti v našo strategijo in tudi to je postopek, ki ga peljamo v septembru. Gregor Slavec je mlad prevzemnik kmetije v preusmeritvi v ekološko, ki redi govedo, koze, osle, je čebelar in ima nasadje godičevja. Njegova kmetija ni velika, je pa pestra in tradicionalna. Ker želi, da bi mu kmetija prinašala soliden dohodek, dopolnjuje osnovno dejavnost v smeri dopolnilnih dejavnosti na kmetiji, didaktične kmetije, na kateri bi sprejemal različne skupine obiskovalcev, od osnovnošolcev, vrtčevskih otrok, starejših in invalidnih oseb, ki bi jim prikazoval kmečko življenje, ki se v krajih, kjer živi, opušča. In žal predvsem otroci nimajo več stika z domačimi živalmi in kmečkim življenjem ter pridelavo hrane. Cilji projekta so, da bi ta kmetija zaživela, tudi sam projekt nosi naziv Kmetija zaživi, se pravi, da bi ustvarili kakšno delovno mesto tukaj na kmetiji dodatno, ne samo moje delovno mesto, ki je zdaj trenutno ga zapolnjujemo, da bi približali kmetovanje tako mladim kot starim oziroma širši populaciji, in da bi še koga navdušili, da bi bil rad kmet oziroma postal kmet. Gregor ima že urejen senik, ki je primeren za spanje na senu in sprejemanje večjih skupin obiskovalcev. S pomočjo projekta je uredil še čebelnjak ter premični kurnik za različno perutnino. Tako čebelnjak kot kurnik bosta prilagojena obiskovalcem, tudi invalidom in predvsem za prikaz čebelarskih opravil ter ekološke reje kokoši. V času trajanja operacije s pomočjo partnerjev razvija didaktične programe. Prej so cilji, da bi postavljeno sirarno oziroma malo boljšo mlekarno, kjer bi lahko dejansko res te izdelke vse predelali iz kozjega mleka in jih ponudili na trg. In prav tako bi radi povečali samo ponudbo v sklopu čebelnjaka, se pravi v kakšen apiturizem, cvetni prah, propolis in podobne izdelke, ki moramo odločiti kakšno idejo konec koncev, kaj bi še ponudili trgu.